Pri akutnem kašlju najpogosteje pomislimo na virusno okužbo kot vzrok za kašelj. Pa vendarle sta pri tem prisotna še vsaj dva pogosta dejavnika, ki vplivata za to, da imamo lahko naenkrat akutni kašelj, ki nas spremlja skozi dlje časa. In sicer alergijski odziv, kjer je lahko recimo naša alergija na pršico ali na cvetni prah, oziroma pelode, oziroma druge alergogene substance, ki dražijo naša dihala in s tem pravzaprav provocirajo kašelj kot nek tak centralni odziv. In tretji primer, ki je zelo običajen, poleg virusne in pa alergijskega vzroka, pa je zatekanje želočne vsebine, ki je kisla in seveda draži, če pride skozi požiralnik v ta vmesni del žrela, kjer je nežna sluznica. In tak kašelj je predvsem neprijeten, ker je zaganjajoč in se pogosto, krat na to ste lahko pozorni, pojavlja v jutranjih urah. To pomeni, ko smo ležali dlje časa v posli, pa je mogoče za nas nezaznavno zatekala želočna kisla vsebina nazaj v požiralnik in potem više zgoraj naši dihalih povzročala draženje in s tem ta kašelj. Ta kašelj je neprijeten in to je tudi to eden od vzrokov, zaradi česar, če se pojavlja in vidimo, da ne mine, se pojavlja takole recimo značilno v jutranjem času, da lepo iščemo zdravnika, da nam ustrezno svetuje, kako lahko odpravimo vzroke za tak akutni kašelj. Farmedika, vaš partner pri zdravju.